Lepo pozdravljeni. Miti v zgodovini in glasbi v tokratni oddaji. Claudio Monteverdi je veliko glasbeno ime pozne renesanse, lik prehoda iz renesanse v barok. Kot mojster italijanskega sejčenta je bil učitelj dobe. Besedilo za njegovo opero Orfe je napisal Alessandro Strigio. Snov je po diktatu takratnega časa vzeta iz grške mitologije in modificirana. Minoritski samostan na Ptuju je prizorišče prve postavitve Orfeja na Slovenskem s podpisom treh umetniških akademij. Prva ohranjena opera, mislim, ne ohranjena, da rečemo prvo koncipirana opera v enem dramatikalnem smislu, od začetka do konca, ki je bilo kdaj napisana, ampak predvsem je en od najtežjih, čeprav je, da rečemo, kot prva tako uradna opera, je en izjemen afekt in ena izjemna glasbenost, ki se išče in eno poznavalstvo res izvajalske prakse velikega 17. stoletja, ki je noter v partituri. Del sem v bistvu dal jaz, torej kot predlog za Evropsko prestolnico kulture. Glede na to, da je Akademija za glasbo pogosto na Ptuju, se mi je zdelo, da bi moral Orfeja uprizoriti prav tukaj na Ptuju. Potem so pa približno eno leto trajale vse te priprave za današnjo uprizoritev. Ja, veliki škorni so, ne? Tale Orfej gre za prvo ohranjeno operno delo, kjer res cela opera sloni na liku Orfeja. In ko smo lani delali Monteverdijeve večernice, se mi ni sanjalo, da bi kdaj lahko oblikoval tako velik lik, tudi kot sem začel to študirati, posebej po Zente Spirto, ki velja za eno bolj virtuoznih arij nasploh. Se nisem predstavljal, da bomo šli tako daleč v izvedbi. Mislim, da je tole ena čist taka zaresna velika predstava, na katero bi bil lahko ponosen vsak teater, ne samo naša akademija. Tako da je opera bila kleša v samem začetku in s temi madrigali, kaj pa ritorneli, ki so povezali opero, je čist drugačen aspekt, kot potem v poznem baroku in še naprej v klasiki in potem v romantiki se kar razlikuje. No? Tudi stil petja je čist drug. Mi smo se mogli tudi fajn poglobiti v te okraske in kadence in vse. Kar potem poznejše opere, kaj mi danes bolj poznamo, tega nimajo več. Moram pohvaliti celotno zasedbo, bilo je res super, mi smo uživali in lahko rečem samo hvala. Predstava se mi je zdela zelo kvalitetno izvedena, tako glasbeno, ker zelo obožujem glasbo, še posebej pa to zgodbo o Orfeju in Evridiki. Bilo je vse dodelano tudi stilsko, oblačila in vse, tako da zares prečudovita popestritev večera. Navdušena sem, ja, glede na to, kako mlade ljudje, koliko so nadarjene. Ja. Orfeo was written in 1607, and it's, as I said, it's one of the most perfectly built and philosophically underlined pieces I've ever worked on in my life. And the second great thing about it is the work with the young students from this music academy. We have some great talent in the cast, and they are all very ambitious, and they are all very professional, and they all love to learn, and for me it's a big joy to bring them a few steps further in their career or in their profession, becoming an opera singer. V nadaljevanju spomin na boj pohorskega bataljona, ki se je uprl nacistom.
Okrog posameznih akterjev, med njimi pohorskega kmeta Šarha, ki so januarja 1943 padli na jasi blizu Treh žabljev, so se spletle legende. V bataljonovi poslednji borbi je padlo 69 njegovih borcev. To poletje mineva 70 leti od ustanovitve bataljona. Poleti leta 1942 se je prvi bataljon Savinskega odreda, Krančev bataljon, po prebijanju preko Gorenske in Koroške združil s štajerskimi partizani. Nastal je Pohorski bataljon. 8. januarja 1943 je okupator z 2000 možmi obkolil tabor na Osankarici. V borbi, trajajoči 2 uri in pol, je padel ves Pohorski bataljon. Pisatelj Zdenko Kodrič, letošnji Kresnikov finalist, je avtor prvega romana o pohorskem boju, Opoldne zaplešejo škornji. Njegov roman kot sredstvo naknadnega zajetja preteklosti je hkrati in predvsem tudi sredstvo ustvarjanja sedanjosti in literatura o ljubezni, ki se zasnuje v intersubjektivni konstelaciji. Literarna snov kot spomin na dejanje v preteklosti, pri čemer podoba stopa iz okvira. Lepo pozdravljeni, Zdenko Kodrič. Zgodbo Pohorskega bataljona in bitko na Osankarici ste vzeli za literarno podlago in spisali literarno delo, v katerem se parametri velike vojne prepletajo z majhno vojno, strasti, interesov in medosebnih odnosov, in to vam je nudilo možnost suverenega posega. Kako ste dejansko zastavili roman? Ja, dokaj natančno ste povzeli tudi mojo misel pri pisanju tega romana. Moram povedati, da roman ni nastal zaradi nekih nostalgičnih, nekih zadev, ki bi bile zato narejene, da bi bil prijazen do bataljona, do pohorskih borcev in tako naprej. Predvsem me je zanimala ta osnovna misel, ta osnovna ideja, zakaj se človek v nekem kriznem trenutku odloči za neko močno dejanje. Odhod na Pohorje iz mesta, iz tega mesta, v katerem sva sedaj, med partizane, je bilo recimo za 17-letnike ali 18-letnike najbrž težko dejanje, težka odločitev. Jaz sem potem, ko sem začel pisati roman, najprej pomislil na neko heroizem, na neke mitske razsežnosti, ampak malo sem gotovil, da s tem bom najbrž povzročil več škode sebi in junakom tega romana. Zato sem se odločil, da bom šel s svojimi junaki na Mariborske ulice, v Ruše, v Slovensko Bistrico in še kaj drugam, in jih potem z vsak svojo usodo jih potem peljem na Pohorje, v Zemljanke, tako rekoč k nekemu koncu. Izmenično postavljate na prizorišče zdaj ta, zdaj oni lik, in v središču je Vencelj. Pravzaprav dve osebi, Venclja in Marjeto. Venclj je junak te zgodbe, Venclj je mladenič, ki se pravzaprav ni znajdel v tem mestu. Zapustili so ga tako rekoč najboljši prijatelji. Ko premišljuje, ali bi študiral, ali bi šel kam drugam, ali bi ostal doma, se nenadoma odloči, da bo se odpravil v partizane. Ampak ta njegova odločitev je šibka, ker pravzaprav ga njegova ljubica prepriča, da bo stopil v šumo in se boril proti nacistični vojski. Venclj je pravzaprav nek lik sedanjosti, se mi zdi. Mlad človek, ki bi bil danes pred neko tako usodno odločitvijo, bi se podobno obnašal, kot se Venclj. Zdi se mi, da je Venclj prispodoba sedanjega človeka, sedanjega mladeniča, ki je star recimo 18-19 let in je pred neko pomembno odločitvijo. Bitka Pohorskega bataljona kot herojsko dejanje upora je v zgodovini Maribora zelo prisotno. Kaj po vašem botrovalo dejstvu, da
ta mit doslej ni bil uporabljen kot literarna snov. Takoj po vojni ni bilo junaka med pisatelji, ki bi se upal lotiti pisanja tega romana. Čeprav so kritiki dejali, napišite dober roman in bomo roman tudi dobro sprejeli, tudi dobre kritike napisali. Ampak res med pisatelji, čeprav je bil nek rahel ukaz, napišite vendar to mitsko zgodbo, opišite to mitsko zgodbo, nekam ni bilo junaka pisatelja, ki bi poskušal obelodaniti tragičen dogodek tega pohorskega bataljona. Mislim, da sem šele po določenem času imel, ne vem, če se to imenuje srečo, ampak ta zgodovinski zamik mi je zagotovo bolj koristil, kot pa škodoval. Zanimivo je tudi bilo to, da sem bral pred pisanjem tega romana, sem bral Homerjevo Iliado in sem tam naletel, tako kot znani nemški filozof Peter Sloterdijk, na besedo menin. To je prva beseda evropske civilizacije, evropske kulture, pomeni pa srd, jezo. In sem pomislil takrat, če je že Homer, pa če je že Iliada prinesla besedo o nasilju, o srdu, o jezi in tako naprej, zakaj ne bi tudi ta roman poskušal pripeljati v svet literature nasilje na nek drugačen način. Ne vem, če mi je popolnoma uspelo, ampak mislim, da je ta roman pravzaprav hkrati nasiln, hkrati pa tudi kliče po neki pomiritvi. Zgodovina kot podi in snov za literarno obravnavo vas tudi sicer zelo zanima. Spomnimo na roman Barva dežja. Ves čas sem mislil, da me zanima bolj ali manj sedanjost, da bom prvenstveno pisal o aktualnih dogodkih, da bom celo kakšen humoren roman napisal, ampak nisem imel te sreče oziroma tega znanja. Sam pa opažam, da sem veliko pozornosti v javnosti in pri kritiki, ne nazadnje tudi pri sebi, dosegel prav z nekimi zgodovinskimi romani. Recimo Blaženi Franc Richterič, potem Potsdamska baterija in ne nazadnje tudi roman, ki ga omenjate, Barva dežja. Gre za zgodovinski roman, gre za opis nekega dogodka oziroma opis slikarja Ludvika Vrečiča Lajoša, ki potuje v Budimpešto, kjer se izobražuje in ko gre domov, seveda izgubi življenje. In dogodke sem postavil med letoma 1920 do 1945. To je zgodovinski trenutek, to je zgodovina in pravzaprav me ta zgodovina zanima zaradi dveh, treh razlogov. Mogoče zato, ker so trenutki nekoliko oddaljenejši, ni neke natančne kontrole nad časom, nad trenutkom dogajanja, potem je tudi odmik ljudi, recimo, da ljudje ne živijo več, da so oddaljeni od tega dogodka. In potem tudi ta veščina, ki bi jo jaz imenoval brskanje za podatki. Se spomnim, da sem potreboval tudi približno leto dni, da sem našel vse podatke o tem slikarju, da sem šel v Budimpešto raziskovati, ki je živel, kaj je delal. In potem me je ta zgodovinski tok me je ujel tako daleč, da sem se počutil, kot da živim v tistem trenutku. In podobno je bilo tudi z pohorskim bataljonom oziroma z romanom Opoldne plešejo škornji, kjer te posrka minuli čas bolj kot sedanji. Hvala lepa. Prosim. Kaj določa koordinate industrijskega oblikovanja? Izbrani predmeti, tridimenzionalni artefakti, s katerimi se srečujemo v različnih kontekstih, doma ali v javnih prostorih, so na ogled v Mariborski umetnostni galeriji, kot zgodba sodobnega slovenskega oblikovanja. Muzika.
Muzej za arhitekturo in oblikovanje Ljubljana je v sodelovanju z Evropsko prestolnico kulture v Maribor pripeljal znamenito razstavo sodobnih slovenskih oblikovalcev Silent Revolutions. Silent Revolutions dejansko je bila namenjena predvsem potovanju po tujini, po teh centrih evropskega dizajna. Brez Evropske prestolnice kulture v Mariboru je gotovo ne bi bilo. In poletni termin se nam je zdel nekako zelo privlačen za to, da ponudimo nekaj, predvsem tudi tujim gostom, ki jih je v poletnih mesecih več. Razstava predstavlja sodobno oblikovanje v Sloveniji. Zajeli smo obdobje zadnjih 20 let in pogledali, kaj se je v tem času na oblikovalskem področju v Sloveniji dogajalo. Na razstavi srečamo izbor dizajnerskih predmetov številnih priznanih slovenskih oblikovalcev. Med njimi pa se skrivajo tudi priljubljeni in predvsem svetovno priznani kosi iz 50. in 60. let prejšnjega stoletja. Nekoč skoraj da ni bilo Slovenca, ki ne bi bil ponosen lastnik takšnega telefona, če ne doma, pa vsaj v pisarni. Dobiti ga je bilo mogoče v številnih zanimivih barvah, njegovo obliko pa so kmalu začela posnemati podjetja po vsem svetu. Silent Revolutions je sicer ima nek izbor pripravljenih dizajnerskih izdelkov. 6 izbranih dizajnerjev slovenskih oziroma slovenskih oblikovalskih timov pa je prav za UGM še posebej pripravila v vsakem prostoru svoje instalacije. Zelo inovativni pa so tudi moderni slovenski oblikovalci. Zanimiva rešitev je recimo tale preklopni sedež, ki ga preprosto pripravite za uporabo, po uporabi pa se sam vrne v prvoten položaj. Spet čisto drugačen oblikovalski izdelek je ta kuhalnik Roka Oblaka, ki je odprtokodni dizajn, kar pomeni, da obstaja nek načrt, ki ga je skozi mrežo oblikovalcev mogoče distribuirati po celem svetu. Namenjen je revnim prebivalcem v tretjem svetu, v principu, je to kuhalnik, ki potrebuje zelo malo energije in uporablja za gorivo biomaso. Običajno se izdelajo briketi iz suhega listja ali iz odpadnega lesa, tako da ni potrebno izsekavanje gozdov. Ali ste vedeli, da je znamenite kioske, ki so zaznamovali podobo številnih mest, oblikoval Slovenec? Te 4 oglate škatle so nudile vse, od hitre prehrane do delavnic pa tudi trafik. Kar nekaj slovenskih izdelkov je pristalo tudi v zbirki Muzeja sodobne umestnosti v New Yorku, v MoMA, in poleg stolov Nika Kralja in kioskov Saša Mehtiga so tudi turkovi mikrofoni. Tukaj vidimo samo 3 mikrofone, izdelani so bili v različnem obdobju, pravzaprav od 50-ih dalje pa do konca 90-ih, ampak jih je cela serija, med drugim so bili z mikrofoni Marka Turka opremljeni tudi takšni prostori, kot je bila nekdanja slovenska skupščina. Razstava se bo iz Maribora kmalu znova odpravila na pot po svetu. Najbolj zanimive dizajnerske izdelke pa si v Umetnostni galeriji Maribor lahko ogledate do 15. julija. Levo nabrežje Drave, ki deluje v južni stranici starega mestnega jedra, je bilo nekoč pristanišče splavov, odtot ime Lent in pristan. V teh dneh je festivalsko prizorišče, ki deluje kot teater več zastavkov in oblik. Pevka Macy Gray, prepoznavno ime R&B in soul glasbe, je predstavila 6. studijski album Cover. V ameriški državi Ohio rojena glasbenica, producentka in avtorica pesmi, ki se je preizkušala tudi v filmih, je v otroštvu trpila kar nekaj zbadanj na račun svojega specifičnega glasu. To je vodilo do tega, da se je v javnosti odzivala boječe ali z mavkom. Dan danes priznava, da še zdaj zaradi teh zbadanj kdaj pa kdaj v pogovoru vpliva. A kasneje je spoznala, da ji je bila raskavost glasu podarjena s točno določenim namenom, da postane soul in R&B pevka. I don't know. I don't really like analyze myself a lot, but I definitely have a lot more experience as far as just life and definitely my art. Definitely as a mom, you know. I hope I'm a better mother. I don't know. So I don't know, but I don't know how much I've changed really. I think I'm probably the same person.
pravo, v katerem so videli starši, ni bilo zanjo. Sprva je zgolj pomagala prijatelju pisati pismi, a njena kreativnost je bila hitro zaznana. Od leta 1999, ko je izdala prvi album On How Life Is, z uspešnico I Try, se je njena glasbena pot soula in R&B-a začela le še vzpenjati. Prav hit I Try je prinesel tudi glasbeno nagrado Grammy. Za omenjeno nagrado je prejela številne nominacije. Prvemu albumu je v obdobju 13 let sledilo še 5 drugih. There's people like Bob Marley who teaches you things through his songs and but I don't know if music changes the world. I don't know if it actually does anything, but I think that people can definitely change the world, but it won't be because you're a musician. It's because you did something that made things better, you know. It's a challenge, you know, to keep making music and to stay inspired, you know, to find things to write about. And you know, it's a challenge to keep it going, you know what I mean? V svoji plodni glasbeni karieri je nanizala sodelovanje s številnimi glasbeniki in zasedbami, kot so Fatboy Slim, Cukero in drugi. Če bile lahko, bi pela skupaj z Bobom Marleyem. Njeno navdušenje nad rokom pa je porodilo album Covered, priredbe znanih uspešnic zasedb Eurythmics, Radiohead, Metallica in drugi. A s to potezo se ni želela le dodatno pokupiti publiki, ki je dotlej morda ni poslušala, ampak je to preprosto želela storiti. It's something I've been wanting to do for years. I just, the record companies didn't want me to do it. So we got this idea to like take some like popular, like classic rock songs, modern ones, and try to turn them into proper soul songs. So that was the idea. My band chose a couple, my daughter picked one, and it was kind of like, you know, we were getting suggestions from all over the place and we just picked the best ones that made sense for my voice and the lyrics, you know. Hvala za pozornost. Na prizorišča partnerskih mest kulturnega prestolovanja vabljeni spet prihodnji četrtek. Nasvidenje.